Prerok Jeremija, 15. poglavje. In rekel mi je Gospod: Ko bi stopila Mojzes in Samuel pred me, moje srce nikakor ne bi bilo nagnjeno temu ljudstvu. Spodi jih izpred mene in naj odidejo. In če ti poreko, kam hočemo iti, jim reci: Tako pravi Gospod: Kdor na smrt, na smrt, in kdor na meč, na meč, in kdor na lakoto, na lakoto. In kdor na sužnost, na sužnost. Postavim namreč nadnje štiri reči, govori Gospod: meč, da pobija, in pse, da trgajo, in ptice neba in zemeljske zveri, da požirajo in pokončavajo. Izdam jih v pestitev vsem kraljestvom zemlje, zaradi Manaseja, Ezekijevega sina, Judovega kralja, za voljo tistega, kar je zakrivil v Jeruzalemu. Kajti kdo bi imel usmiljene s teboj, o Jeruzalem? Ali kdo bi te pomiloval? Ali kdo bi pristopil poprašati o tvoji sreči? Ti si me zapustil, govori Gospod. Nazaj si krenil. Zato iztezam svojo roko zoper tebe, da te pogubim. Utrujen sem od pomilovanja. Zato jih bom vejal z vejalnico iz vrat te dežele ven. Osirotil, pogubil bom svoje ljudstvo, ker se niso povrnili svojih potov. Več mi bo njegovih vdov kakor morskega peska. Pripeljem jim razdejalca zoper matere mladega moštva opoldne. Storim, da jih nagloma objame strah in groza. Hira ona, ki je rodila sedmero, izdiha svojo dušo. Zaide njeno sonce, ko bo še dan. Rdečica jo oblije in sram jo bo. In njihov ostanek izpostavi meču v pričo njihovih sovražnikov, govori Gospod. Gorje mi, moja mati, ker si rodila mene, ki mi napovedujejo pravdo in prepir vsa ta dežela. Nisem jim posojal in posojali mi niso, a vsakdo me preklinja. Gospod pravi: Resnično, okrepčam te za dobro, resnično storim, da te bo sovražnik milo prosil ob času nesreče in ob času stiske. Ali more kdo železo zlomiti, severno železo in bron? Tvoje premoženje in tvoje zaklade bom dal v plenjenje brez cene, in to za voljo vseh tvojih grehov in po vseh tvojih mejah. In storim, da jih preneso tvoji sovražniki v deželo, ki je ne poznaš. Zakaj ogenj se je vnel v moje jezi, ki bo plamtel zoper vas? O Gospod, ti veš vse. Spomni se me in obišči me in maščuj me nad mojimi preganjalci. Ko si jim potrpežljiv, ne iztrebi me. Spoznaj, da nosim sramoto zaradi tebe. Ko so prišle tvoje besede, sem jih sprejel in bila mi je tvoja beseda v veselje in radost mojega srca. Kajti kličem se po tvojem imenu, o Gospod, Bog vojnih krdel. Nisem sedel v družbi šaljivcev in se radoval, za voljo tvoje roke sem sedel samoten, ker se je napolnil z nevoljo. Zakaj je moja bolečina večna in moja rana smrtna? Noče se zaceliti. Ali mi boš res podoben prevrljivemu studencu, nestanovitnim vodam? Zato pravi tako Gospod: Če se obrneš, te pripeljem nazaj, da bi stal pred menoj. In če ločiš drago stvar od malovredne, boš kakor moja usta. Obrniti se morajo oni k tebi, ne pa se ti obrniti k njim. In napravim te temu ljudstvu za pretrden bronast zid, in borili se bodo zoper tebe, a ne zmorejo te. Zakaj jaz sem s teboj, da ti pomagam in te rešujem, govori Gospod. In otmem te iz roke hudobnih in rešim te iz pesti nasilnežev.